Яне Здоровярич. Spet 93 u Nemčiji, ne vem. Belgija. Belgija, ja, zgubili smo. A smo? Trenutno, recimo, v Novickega. Ja, smo odišel, mislim, to je, kot da bi kitajski zid boril. Enkrat sem za Koper še igral, pa mi je takratni trener rekel, dej, penote pa drži tega. Mi smo takrat v napadu, jaz sem pa kar začel njega braniti, tako da ni, nobenu ni bilo jasno. Ja, nisem Miha Zubom, pa Smoliš sta po moje favorita. Ožbol. Sam Udrih. Ma čaka se eno benga, ampak za pri teh zadnjih je pa Laković. Čas sem jaz, časih, vedno se kdo najde. Ja, tako da samo, ne vem, Oži, Smodiš, vsak malo, Begić, recimo, je na novo, zelo. Ja. Ožbolj na Facebooku, evo. Ali pa Udrih, recimo, ko ima španko za ženo.